Lepo zdrav, spoštovane gledalke in gledalci lokalne Slovenije Bistriške televizije v zadnji tretjini listopada, ki že počasi teče zadnji krog. Na novi krog pa se pripravlja občinsko glasilo Informator, ki bo izšel 1. decembra. Približuje pa se tudi adventni ali predbožični čas, medtem ko smo pretekli teden zabeležili vrsto zanimivih dogodkov, zato ste prijazno vabljeni k ogledu današnje informativne oddaje. Tretjo nedeljo v novembru obeležujemo Svetovni dan spomina na žrtve prometnih nesreč. 10 društev upokojencev postavilo na ogled razstavo z naslovom Slovenije Bistriško nekoč in danes. Več kot 260 tisoč otrok v šolah in vrtcih na dan slovenske hrane uživalo ob tradicionalnem slovenskem zajtrku. Policisti tokrat zabeležili številne vlome v stanovanjske hiše. Slovenije Bistriški košarkarji košarkarske šole Sani premagali Šentjurčane. V rubriki Lokalne novice o Svetovnem dnevu žrtev prometnih nesreč, odmevni razstavi članov društev upokojencev Slovenska Bistrica in tradicionalnem slovenskem zajtrku. Svetovna zdravstvena organizacija je leto 2007 na podlagi resolucije Združenih narodov imenovala tretjo nedeljo v novembru za Svetovni dan spomina na žrtve prometnih nesreč. Tudi v občini Slovenska Bistrica vsako leto obeležijo ta dan. Letos so prireditev izvedli v četrtek 16. novembra v osnovni šoli Partizanska bolnišnica Jesen Tinje. Slavnostni govornik je bil Ivan Pristovnik, predsednik Zveze šoferjev in avtomehanikov Slovenska Bistrica. Vsako tretjo leto, kar je že mater povedal, je v novembru, se pravi svetovni dan spomina na žrtve prometnih nesreč, ki jih v bistvu obeležujemo v vseh sredinah, se pravi v vseh občinah v Republiki Sloveniji, tudi drugod po svetu. Predvsem žrtve so predvsem tiste, ki so nesmiselne in posledica našega nespodobnega in tako rečeno nepravilnega ravnanja. Vsako leto, kot vidite, na naših cestah umre ogromno ljudi, predvsem med njimi so tudi mladi. Se pravi, otroci in seveda tudi dejansko tisti, ki si dosti tega niti ne morejo nekje zaslužiti. Glavni vzrok v prometnih nezgodah je dejansko nekje alkohol in seveda tudi druga psihoaktivna substance, ki dejansko povzročajo nam neugodja in druge oblike ravnanja. Tako da dejansko to ravnanje v bistvu prispeva k nezakonitemu ravnanju in posledici sredih temo so potem prometne nezgode. Vse žrtve so nesmiselne, so posledica nespoštovanja prometnih pravil, neustreznega prometne kulture, objestnosti, nestrpnosti, prehitra vožnja in nespoštovanja vseh udeležencev v prometu so glavni razlog in glavni vzrok za prometne nesreče. Najbolj grob in nesmiseln je alkoholizem, kot sem že omenil. Vsako, kot veste, tako rečeno, vsaki tretji udeleženec smrtnim izidom v prometni nezgodi je pod vplivom alkohola. Sleherno vzeto življenje v prometu je nesmiselno in grobo opozorilo za naš sebi. Naš cilj mora biti, da ni prometnih nesreč, kajti njihov povzročitelj so ljudje, njihova neprevidnost in prepogostost nespametno ravnanje. Tega bi se morali dobro zavedati vsi mi in seveda vsi ostali udeleženci v cestnem prometu. Ali smo pripravljeni razumeti, spoštovati in spremljati pravila in omejitve, ki jih veljajo za vse udeležence v prometu? Ali smo storili vse dovolj odgovorno, da bi se izboljšala naša prometna varnost? Seveda dejansko tle gre za vse subjekte, ki bilo kako lahko prispevajo k večji varnosti v našem cestnem prometu. Od Sveta za preventivo vzgoje cestnega prometa, policije in drugih subjektov, ko so neposredno vključeni v to ravnanje v cestnem prometu. Človeško življenje je preveč dragoceno, da bi lahko z doseženimi rezultati bili zadovoljni, da bi ne bi iskali še boljše rešitve. Tudi, če bi bilo treba korenito poseči v naše navade in razvade, ki so med najpogostejši dejavniki tveganja.
Vsako nesrečo lahko preprečimo z sodobnim in varnejšimi ukrepi na cestah ter varnejšimi vozili. Vendar to ni posod dovolj prisotno. Če nismo strpni in odgovorni, ne smemo biti do sebe in do drugih udeležencev prometov, predvsem misliti, da smo edini tisti, ki lahko bistvo obvladamo vozilo in tudi cesto pred sabo. Se pravi, dejansko, kot vidimo, dejansko je predvsem človek tisti človeški faktor, ki bistvo povzroča prometne nezgode. In tudi cestna infrastruktura dejansko je vedno prisoten človek, ki dejansko slabo načrtuje cestno infrastrukturo in kasneje prihaja zaradi tega tudi prometnih nezgod. Med glavno sporočilo je, da smo strpni, predvidno in seveda prometno kulturni temelj za doseganje teh ciljev, ki si jih nekje smo zadali v družbi. Se pravi, da imamo čim manj prometnih nezgod, seveda in čim manj posledic iz tega naslova. Nikoli pa ne moramo dejansko z svojim ravnanjem preprečiti 100%, da ne bi bilo na naših cestah prometnih nezgod. Od te priliki bi se posebej zahvalil, se pravi občini Slovenska Bistrica, policijski postaji, Sveto za preventivo vzgoje cestne, avtomoto društvo in vsem ostalim subjektom, ne, predvsem tudi šolam, da so prispevali k večji varnosti v naši sredini, v cestnem prometu, da dejansko smo zmanjšali število prometnih nezgod in dejansko tudi njihovih posledic. Verjetno komandir bi lahko povedal, da dejansko imamo sorazmerno z leta v leto manj prometnih nezgod s smrtnim izidom in tudi manj poškodovanih, tako da se z leta v leto številka manjša. Spomnite se tisti starejši dejansko, če bi pogledali 20-30 let nazaj, se pravi spomnim se leta 77, 78, 79, slovenski prostor je dejansko žrtvoval od 700 do 750 mrtvih na naših cestah. Danes smo prišli malce 100, se pravi dejansko smo kar veliko naredili v tem obdobju, da smo zmanjšali število prometnih nezgod in s tem seveda tudi njihove posledice. To ravnanje pa seveda ravnanje naš vseh. Še posebej bi izrazil vso pozornost in zahvalo svojcem umrlih prometnih nesrečah, ki so zbrali toliko moči, da so v globoki žalosti in ob tihem spominom pripravljeni sodelovati pri mnogih dogodkih, ki jih nas opozarjajo in opominjajo na tragične posledice prometa. Hvala vsem, ki ste bilo kako svoje ravnanje prispeli k večje varnosti v cestnem prometu in da bi ta varnost bila še večja, kot je bila do danes. Sigurno, nikoli pa ne bomo mogli toliko narediti, kar sem že povedal prej, da bi dejansko šli na cesto brez vsakakoli prometne posledice oziroma prometne nezgode. Hvala vsem skupaj za prispevek in lep dan in srečno vožnjo. Glavni vzrok je alkohol, sicer pa je predvsem človek tisti, ki povzroča nesreče. Najbolj pomembno je, da smo strpni in da spoštujemo prometna pravila. Kratek kulturni program so pripravili učenci in učitelji osnovne šole Partizanska bolnišnica Jesen Tinje. Krivec ni vedno kriv. Velikokrat slišimo ljudi govoriti, kako ogroženi so v prometu motoristi. Ampak nikoli ne pomislimo, kako lahko motoristi ogrožijo nas. Pred približno enim mesecem je moja babi bila na obisku pri njeni mami. Ob obhodu je morala zapeljati preko ceste in obrniti. Pogledala je levo, desno in še enkrat levo. Na cesti ni bilo nikogar, zato je speljala. V tistem trenutku sta po hribu navzgor pridrvela motorista. Bilo je jasno, da ne vozita po omejitvah. Prvi motorist je trčil sprednje levo kolo na avtu tako močno, da ga je prestavilo za njegovo dolžino. Drugi je videl trk in ob močnem zaviranju kljub vsemu trčil zadnji del avtomobila. Gospa, ki je vozila za motoristoma, je dogodek videla in je poklicala rešilce in policijo. Prvega motorista so takoj odpeljali v bolnišnico, medtem pa je policija zaslišala babico in drugega motorista. Sledeči je hotel policiji dokazati, da sta vozila po omejitvah. Ampak policisti so vedeli, da bi se v tem primeru oba ustavila oziroma izognila avtomobilu. Avto je bil po trku uničen
in od motorja so ostali samo deli. Prvi motorist je bil poškodovan in je še vedno v bolnišnici. V bolnišnici pa je tudi babi. Ona ni utrpela poškodb, kot so zlomi ali zvini. Zaradi otekline, ki pritiska na njene možgane in stresa po nesreči, je včasih umrtvi roka ali noga. Bila je na dveh slikanjih in kmalo bo morala še na operativni poseg. Krivec za to prometno nesrečo je po prometnih pravilih moja babi. Toda prekršek sta naredila motorista, katera sta s preveliko hitrostjo ogrožala sebe in mojo babi. Kadar sedemo v avto ali na motor, moramo zmeraj in povsod pomisliti, kaj se lahko zgodi, če ne upoštevamo prometnih predpisov. V Bistriškem gradu so v četrtek 16. novembra odprli razstavo Medobčinske zveze društev upokojencev Slovenska Bistrica in društva upokojencev Slovenska Bistrica z naslovom Slovensko-Bistriško nekoč in danes. Na ogled so slike, fotografije, ročna dela, keramičarski, pletarski in drugi izdelki ustvarjalcev iz 10 društev. Razstava bo odprta do 4. decembra. 17. november je dan slovenske hrane, zato je več kot 260 tisoč otrok v vrtcih in šolah zaužilo tradicionalni slovenski zajtrk, ki je sestavljen iz medu, masla in jabolk. Zajtrk se je začel na pobudo Čebelarske zveze Slovenije pred 11 leti kot medeni zajtrk, ki je do danes prerasel v državni projekt Dan slovenske hrane. Ministrica za okolje in prostor Irena Majcen se je slovenskega zajtrka udeležila v Slovenje-Bistriški enoti doma dr. Jožeta Potrča Polčane. Lokalno pridelano hrano je poskusila skupaj stanovalci doma ter učenci osnovne šole Pohorskega odreda Slovenska Bistrica in druge osnovne šole Slovenska Bistrica. Dogodek je bil namenjen druženju med mlajšimi in starejšimi in njihovi izmenjavi izkušenj. Sekretarko na Ministrstvu za delo, družino, socialno zadeve in enake možnosti Martino Vuk in župana občine Slovenska Bistrica Ivana Žagarja pa so na slovenski zajtrk povabili v enoto Sonček vrtca Otona Župančiča Slovenska Bistrica. Ob tej priložnosti je najmlajše obiskal tudi čebelar Maksimilijan Prah. Policisti Slovenje-Bistriške policijske postaje so pretekli in ta teden zabeležili in obravnavali naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete je bilo obravnavanih 19 kaznivih dejanj, od tega 12 tatvin, 4 poškodovanja tuje stvari, 1 goljufija, zanemarjanje otroka in surovo dejanje ter mučenje živali. Slovenska Bistrica. Nekdo je namerno poškodoval vozilo in povzročil za 150 evrov škode. Policisti so bili obveščeni tudi o goljufiji, ki se je zgodila na območju Slovenske Bistrice. Pragersko. Nekdo je poskusil vlomiti v gostinski lokal, vendar mu to ni uspelo, je pa pri tem poškodoval vhodna vrata, škode je za 100 evrov. Križni vrh. Neznani storilec je poskušal vlomiti v stanovanjsko hišo in čeprav mu podvig ni uspel, je nastalo za 500 evrov škode. Črešnjevec, neznani zmikavt, je iz stanovanske hiše odnesel za 2000 evrov različnih predmetov. Z področja prometne varnosti je bilo obravnavanih 21 prometnih nesreč. Policisti so izdali 3 obdolžilne predloge in 39 plačilnih nalogov ter začasno odzeli 3 vozniška dovoljenja. Zasegli pa so tudi 2 vozili. Zaradi kršenja javnega reda in miru so posredovali 3-krat in obravnavali 1 samomor. Pod bistriškimi košarkarskimi obroči raste nova generacija igralcev, ki bodo morda čez nekaj let že vidno opozorili nase. Vse bo seveda odvisno največ od njih samih, koliko sebe so pripravljeni dati v ta šport. Mladeniči, ki igrajo za bistriško kadetsko ekipo, so v prvem delu pometli s konkurenco. V nadaljevanju jih čaka boj za čim višjo uvrstitev v državnem prvenstvu med najboljšimi 12 slovenskimi ekipami. Po trenerski plati za ekipo skrbi izkušeni košarkarski strateg Matej Bakšič.
Mi smo se pač odločili, da bomo mladim dali priložnost. Fanti nekateri trenirajo tudi 8-krat tedensko. Imamo bazo 17-18 igralcev, to se pravi 6 mladincev, bom rekel 10 kadetov in pa Erik Babič, ko je edini član ostal 95-letnik. Dejansko smo se zato zategali, ker fantje toliko trenirajo, dejansko pa nekdo, ko prije enkrat, dvakrat na teden po delu, jaz se razumem njegov trud, ki ga vloži, ampak je dosti bolj izpostavljen potem na treningih poškodbam. Pa mislim, da tudi kljub porazom v članski ligi, da polnimo dvorano, da ljudje pridejo zaradi same košarke, da ne izgubljamo na ne vem s kako veliko razliko, ampak dejansko v nekih končnicah, ko nimamo izkušenj. Jaz mislim, da to je prava pot za razvoj igralcev. Bom rekel, ni v prvi vrsti rezultat, ker hočemo razvijati igralce. Če rečemo nekaj torej o tisti ligi, ki vas zdaj čaka, torej 12 ekip, ki so borili tudi za naslov državnega prvaka, torej v kadetski konkurenci, kam pravzaprav vsega to je tvoja ekipa? Ja, bom rekel, prvi cilj smo izpolnili, hočemo med 8 na tisti Final 8, to je zdaj drug cilj, potem bomo videli od razporeda, mogoče tudi v ligo za prvaka 6, Se pravim, vse je odvisno, ker smo vseeno tanki na visokih igralcih, bom rekel, nimamo 10 enakovrednih, imamo 6-7 nosilcev, tako da je tudi dosti odvisno od poškodb. Fanti nekateri igrajo tudi 3 tekme, še mladinsko med tednom, tako da jih moramo kar paziti, da gledamo, da bojo prišli skozi to tekmovalni ritem zdravi pa dobro pripravljeni. Poglej, danes je videlo, igra se košarka, ki igrajo sami domači tekmovalci, torej igralci iz Slovenije, ni tistih tujcev, ki igrajo v prvoligaških ekipah in nekako smo gledalci, ki so danes gledali tudi, kar uživali tej slovenske košarki, če se kar takole izrazim. Ja, dejansko smo nekako stopnjevali to formo, bom rekel, ker so nam te ključne tekme, ampak se pravim, Šentjur ni bil nekaj enakovreden nasprotnik, ampak v drugem delu 12 ekip, ki smo se ulistili, nas čakajo same močne tekme in jaz hočem, da gremo v nekem zmagovalnem ritmu, polne samozavesti in dejansko stopnjujemo to formo, bomo videli, kak daleč bomo prišli potem v nadaljevanju. Treba dati, mislim, prednost prvo domačemu igralcu, ker tujec prije, je tu eno leto, se zgubi, jaz se rečem, ok, če se gre za nekaj naslov državnega prvaka, ampak tudi tam ni več, se zgubi, se pravi nit, mogoče je leto dve, pa potem spet ni. In ja, mislim, da je razvoj sploh v Bistrici v malem klubu, ne moremo iti na rezultat, ker ni sponzora pol milijona evrov ali pa 400 tisoč evrov, da bomo mi lahko šli na prvo ligo. Ampak mi dejansko smo ponosni, pa so tudi Bistričani pokazali na sprejemu Klemna, da cenijo rezultat tudi v drugih klubih, se pravim. In to je edina pot pač teh naših klubov v Bistrici, to se pravi tudi odbojke, bom rekel, in ostalih športov. Poglej, za tem delom, za temi rezultati športnikov, kot so Klemen Prepelic, Sani Bečirovic, Samogrum, Jure Pelko, to sem povedal samo tistih vrhunskih košarkarji, ki so Slovenijo zapisali na svetovni zemljevid, stojite trenerji, ki ste nekako te fante mlade tudi upeljali v svet košarke. Pa ja, dobro, pomagamo na tem, dejansko, vsak igralec se naredi sam, pomagam mu trener, ampak vsak se sam naredi dejansko prije neko profesionalno sredino, ko mora marsikaj pretrpeti, ko še ti fanti ne vejo, kaj jih čaka, če bo kdo in da se odloči. Ampak vse nas podare na prvo mesto je šola, srednja šola, pa potem dalje, če se zato fant odloči za profesionalno pot, ki je izredno, izredno težka. Dosti odpovedovanja, pa potem pogledamo, bom rekel, 20 let čisto fizičnega dela. Spoštovani, oddaja iz studija Bistrica se je iztekla in ker so večeri vedno daljši, jih preživite kvalitetno v družbi prijateljev ali pa si omislite kakšne družabne igre, da bodo prej minili. Pa srečno!